Ni nam vseeno, katero kremo bomo nanesli na svoj obraz, s katero ščetko si bomo očistili zobe, ter kakšen bo naš šampon za lase. Med oblačili izbiramo prijetnejše materiale, ki dihajo. Ne nazadnje pa se premisleku ne odrečemo niti ob nakupu spodnjega perila. Pri slednjem ženske že od nekdaj prisegamo na bombaž, ki poskrbi tudi za zdravje najintimnejših predelov. Zakaj torej ne bi postale enako skrbne in pozorne tudi pri izbiri vložkov in tamponov? V tistih za žensko nedvomno najbolj občutljivih dneh prav zato želimo ne najboljše zase, za svoje telo. Lepa embalaža, polna praznih obljub, pa nam že dolgo ni več dovolj. Tako je tudi pri vložkih, kjer želimo le naravne materiale, torej zgolj tisto, kar nam ne more škodovati. Znamka Lunaj združuje vse, kar sodobna ženska, ne glede na starostno skupino, želi ali celo zahteva zase. Gre namreč za naravni bombaž, ki tako v dnevih menstruacije kot v dnevih, ko potrebujemo zgolj ščitnik perila, poskrbi, da nam je kar se da udobno. Ne draži kože, ji omogoča dihanje in je zelo nežen. Zahvala pa gre dejstvu, da vložki in tamponi ne vsebujejo ničesar, kar bi nam morda lahko škodovalo. Dišav, superabsorbentov, klora in dioksina tu zagotovo ne bomo našle. Zato smo lahko povsem brez skrbi. Lunaj torej ni zgolj kvaliteta, temveč zdrav življenjski slog, ki smo se mu prav zato pridružile že mnoge. Lunaj, naša izbira.